Prehajamo na 17. točko. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o gospodarskih javnih službah v občini Kamnik, skrajšani postopek. Predlog odloka sta članice in člani sveta prejeli po elektronski pošti. Predlagatelj župan, poročevalci Aleš Škorjanc, Mihaela Brnot Veternik in pa Maja Sušnik. Besedo ima Aleš Škorjanc. Še enkrat hvala za besedo. Se pravi, če ćemo mi podeliti koncesijo na področju Velike planine za upravljanje in vzdrževanje parkirišč, moramo tudi spremeniti osnovni odlok, to je odlok o gospodarskih javnih službah in to službo opredeliti kot izbirno gospodarsko javno službo. Poleg tega je pa še druga manjša sprememba zaradi spremembe zakona o pogrebni in pokopališki dejavnosti, ki uvaja 24-urno dežurno obvezno gospodarsko javno službo, izloča samo storitev pogreba na trg in pa ohranjamo, se pravi, pokopališko dejavnost kot izbirno gospodarsko javno službo in se tudi tako kot zdaj izvaja v koncesiji. To so vse manjše spremembe, zato tudi predlagamo te spremembe po skrajšanem postopku. Hvala lepa. Hvala. Odpiram razpravo v prvi obravnavi. Delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo v prvi obravnavi. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o gospodarskih javnih službah v občini Kamnik v prvi obravnavi. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 20 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in prehajamo na drugo obravnavo. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o gospodarskih javnih službah v občini Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 21 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.